Dobro večer vsem, ki ste prišli, ne? Na današnji pogovor knjige Johna Perkinsa. Dogodek se omogočila založba Sanje, ki knjigo izdala, Mreža za neposredno demokracijo in knjižnica Domžale. Moje ime je Nikola Janović, danes bom gostil Luka Mesca, ekonomista in aktivista, člana in koordinatorja mreže DPU. Kaj je DPU, pa bom prosil in s čim se ukvarja, kar Luka ta ne na kratko pove, da boste dobili spoh ta en kontekst najnega pogovora, iz kje bova štartala, pa kako bova govorila o kapitalističnem sistemu, imperiju, deregulaciji, privatizaciji in drugih rečeh, v kateri tudi piše knjiga. Luka, izvoli. Hvala za besedo in lep pozdrav tudi iz moje strani. Sam zahvaljujem, da ste prišli na ta pogovor. DPU je kratica za Delovsko bankarsko univerzo. To je v bistvu projekt Mirovnega inštituta, ki deluje leto, že 16. leto v okrilju tega inštituta na Metelkovi. Naše glavne dejavnosti so predavanja, ki jih imamo vsak teden med nekje oktobrom pa majem. V klubu Gromka na Metelkovi, vsak četrtek ob 18. na neko določeno temo vsako leto, se pravi, imamo neke letnike predavanj. Letos konkretno je tema letnika dvojna kriza evrointegracij, v smislu kriza evrointegracij kot na eni strani kriza globalnega kapitalizma, na drugi strani pa politična kriza evroobmočja in pa Evropske unije. Poleg tega pa organiziramo še bralne krožke. Letos je eden izmed najbolj obiskanih krožek Marksovega kapitala, kjer beremo v bistvu kapital kot eno izmed temeljnih del kritike politične ekonomije. Pa če lahko ob tem trenutku še malo reklame, v bistvu prav zdaj smo v sodelovanju z založbo Sofija tudi stal nov prevod Marksovega kapitala. Prav danes in jutri je v španskih dvorcih v Ljubljani v bistvu kolokvij ob izidu te knjige, tako da če imate jutri čas, vas lepo vabim na dva pogovora. Eden bo o aktualnosti Marksovega kapitala ob 16, drugi pa o demokratičnem socializmu, ki je nekak naša politična pozicija ob 18.30. To je na kratko to glede DPU. Super. Ok, zdaj pa jaz na kratko predstavil še avtorja Johna Perkinsa, ki je knjigo napisal. On zase pravi, da je bil 40 let economical hitman, ekonomski morilec. Ne? To je izkovanka, ki dejansko pove, da, kaj je on počel. On je bil v službi velikih korporacij, predvsem Halliburta pa Bechtela, ki so dejansko povezana s familijo Bush pa Dick Cheneyjem, ki so sklepale velike posle v državah v razvoju oziroma državah tretjega sveta. Predvsem v korist ameriške vlade in globalnih inštitucij. Po 40 letih svojega dela je John Perkins nekako začutil neko dubo občutek krivde in je odprl v prelomu na polju energetike, odprl svoje podjetje, katere se ukvarjalo z alternativnimi načini pridobivanja energetika, planskimi in svetovalskimi. Ne? Ker je pač deloval v svojem življenju večinoma v Aziji in Latinski Ameriki, ne, je prišel v stik z starimi kulturami, plemeni, z vprašanjem ekologije, očuvanja amazonskega koza in tako dalje. In je pol tretji del svojega življenja začel temu posvečati. Ne. V zadnjem desetletju predvsem je pisatelj in piše o teh zadevah, ki jih je počel. Ne. Zdaj, da ne bo to moj monolog, bom jaz kar naslovil prvo vprašanje Lukatu. Predvsem gre, ko bi rekel, Perkins nekako trdi, ne, da tam v 60-ih letih, ne, da je prišlo, tam po letu 68 konkretno, da je prišlo do neke humanistične, kulturne, socialne revolucije. Ne, in da je v bistvu to bil nek znak pozitivnih sprememb v družbi po celem svetu. Ne. Da sta zavladala neka oblika liberalizacije družbe, kreativnost je bila, odpirala se kulturna umetniška produkcija. Ne? Prišlo je pa tudi na ekonomskem polju do neke oblike postmodernizacije, informatizacije, ne? Ekonomske produkcije. Ne? Nihče pa tam ni slutil takrat, ne? Da se v bistvu od zadju pripravlja nekaj drugega. Ne? Da je kapitalizem na sistemski ravni začel vrojevati svoje grobarje. Ne? In kot pravi Perkins, ne? Dejansko je prišlo
Na srečo globalnih strategov v 60-ih letih se je zgodila še druga vrsta revolucije. Povečanje moči mednarodnih korporacij, multinacionalnih organizacij, kot so Svetovna banka in IMF. Slednje so večinoma financirale ZDA in naše sestrske graditeljice imperija v Evropi. Med vladami, korporacijami in multinacionalnimi organizacijami se je vzpostavil simbiotičen odnos. Skratka, Luka, nam lahko pojasniš ozadje, kakšno vlogo so dobile korporacije takrat v svetovnem kapitalističnem sistemu v povezavi s svetovnimi finančnimi inštitucijami in posameznimi državami? Kaj se je začelo dejansko dogajati? Ne? Jaz bi v bistvu rekel tako, ne bi tega predstavil kot dva ločena procesa, se pravi na eni strani liberalizacija družbenih odnosov, na drugi pa liberalizacija tržišč. Mislim, da gre tukaj praktično za isto zadevo. Kar se je zgodilo leta 68, je v bistvu spopad med novo, tako zvano takrat novo levico, se pravi ti študentski protestniki, ki so zagnali nek globalni val protestov, in pa staro levico, to so bile pa socialdemokratske, socialistične stranke, tudi komunistične na zahodu, ki so obvladovale praktično povojno politiko. Se pravi, ni bil takrat samo nek komunizem v vzhodnem bloku, ampak so tudi zahodno politiko dominirale več ali manj neke levo usmerjene stranke, ki so zgradile povojno socialno državo, ki so zgradile ta povojni socialni model, ki je še danes tako pevan. In v bistvu nova levica se je uprla patriarhalnim formam, ki jih je ta stara levica, se pravi tih stranke, proizvedla. Zdaj, tako bi rekel, v bistvu obe dve levici, in nova in stara, sta iz boja leta 68 odšli poraženi, kar se je zares zgodilo, je pa bil preporod političnega liberalizma. Ta je prevzel te kulturne zahteve nove levice, se pravi naslovno se na seksualno revolucijo, na sesuvanje nekih starih patriarhalnih družbenih forum in tako naprej, ampak hkrati je pa začel nagovarjati protestnika kot posameznika. Posameznika pa v tem klasično pač liberalnem smislu, se pravi, ti si posameznik, država te omejuje in s tem je v bistvu nagovoril posameznike, da je ta antietatizem, se pravi nastrojenost proti državi, dejansko njihova zahteva. Ampak kar se skriva za antietatizmom, se pravi pri ti proti državni nastrojenosti, pa predvsem zahteva kapitala po deregulaciji tržišč, po večji svobodi investiranja in tako naprej. In v bistvu leto 68 je, recimo temu, začetek no, neke liberalne revolucije, ki se je kasneje zvedla v pod označevalec, ki ga danes poznamo kot neoliberalizem. Mogoče to za začetek. Ja, seveda. Dejansko, ne, v bistvu, John Pact pravi, jaz sem ekonomski morilec, ne, ki je delal sem za največje ameriške energetske in gradbene korporacije. Ne. Dejansko pa Perkinsova vloga vseh teh korporacij, ki je delal, je v bistvu bila ekonomska. Ne. On je bil statistik, ki je delal, pregledoval je statistiko posameznih držav in na osnovi njihovih statistik je naredil poročila za njegove korporacije, katere so prišle v te države tretjega sveta preprečevati njihove vlade, da so potrebne obnove infrastrukture, energetike, telekomunikacije in tako dalje. Ne. Predvsem so vse te države bile bogate z energetskimi viri, z nafto ali kako drugače, je bilo smiselno v njih vlagati, da bi jih kasneje lahko izčrpavali. Ne. In dejansko, v bistvu te korporacije, kaj so naredile, je to, da so priskrbele vladam kredite. Ne. Svetovni bank, korporacije so dobile delo, in te države na koncu niso mogle več odplačevati visokih kreditov. Korporacije so nekako se polastile infrastrukture, postale so lastnice njihovih podjetij in so začeli dejansko izčrpavati države. Države so izgubile politično suverenost, govorimo o Indoneziji, Filipinih, Ekvadorju, Venezueli, Panami. Ne? To so ta 70-ta leta, ko se je dejansko začel ta val neoliberalizacije Latinske Amerike. Ne? V tem smislu, ne, kaj pomeni izguba ekonomske in politične suverenosti
če vemo, ne, če vzamemo obzir, da se Slovenija nahaja na nekem razpotju, ne, da premišljuje v o razprodaji državne lastnine, energetike, transportu in telekomunikacije. Ne, kaj je ključnega pomena tukaj? Ohraniti ekonomsko in politično suverenost ali jo prodati strateške pomembne stvari in v bistvu, zakaj je pomembno zagotoviti neko zdravo ekonomijo? Ja, v bistvu tukaj gre v tem, kar Perkins opisuje, to so neke nove oblike kolonializma, ki so se rodile prav tako z neoliberalizmom. Zdaj moramo jih razumeti v nekem ekonomskem kontekstu. Takrat, konec 60-ih, začetek 70-ih, se je namreč začela pojavljati kriza tega povojnega socialnega kapitalizma, ki je bil več ali manj organiziran znotraj posameznih držav. In ker kapitalizem teži za, ker je kapitalizem profitno motiviran, teži k vse k vedno večji širitvi in takrat je znotraj teh držav dosegel nek rob. Recimo ta industrijska povojna proizvodna je prišla do nekega roba in v bistvu proizvodna je začela stagnirati nekje sredi 60-ih let. In zato so se začele države posluževati, vsaj te zahodne države, ki so bile prerazvite v vedno bolj merkantilističnih politik. Najbolj znan primer tukaj je Nixon, ki je z neko agresivno keynesijansko politiko, se pravi z radikalnimi inflacijskimi stopnami, z subvencioniranjem državnih podjetij in tako naprej, skušal ameriške produkte narediti čim bolj konkurenčne v svetu, ampak kar se je skozi 70-ta izkazali, je bilo to, da je to tako rečen zero sum game, ne, se pravi, če je on podelil veliko subvencij podjetjem, pa jih skušal pa njihove produkte, da so skušali ti prodreti na nemške trge, je to samo šlo na škodo Nemčije. In pa ali Nemčija vrnila z enako politiko in so se samo v bistvu prepirali za iste tržne deleže. In zato so v bistvu liberalci pač, ki so se konec 70-ih pojavili znova na politični sceni, začeli posegati po drugih mehanizmih. To pa je predvsem krčenje stroškov delovne sile kot glavni mehanizem za ponovno oživitev profitne stopnje. Eden od teh mehanizmov za oživitev profitne stopnje je bila seveda tudi selitev proizvodne v države tretjega sveta, čemu smo priča praktično takrat in v Evropi in v Ameriki. In pa prevzemanje tržnih deležev v teh državah. Zdaj, za vse to je koristila ta neokolonialistična politika, ki je v bistvu zelo podobna klasičnemu kolonializmu, čeprav obstajajo neke razlike. Recimo, čist banalno bi šlo tako, da je klasični kolonializem je temeljil na neki politični prisili, novi kolonializem pa temelji na ekonomski. Se pravi, če so stare kolonialne sile prišle do teritorijev, ki so jih hotele kolonizirati z vojsko, pa z politično silo in si podjarmile ta ljudstva, da bi od njih po ugodnih cenah izčrpavale neko vrednost, novi kolonializem gre po mehanizmu, ki ga opisuje Perkins. Skratka, da se državi prek mednarodnih institucij podeli neko posojilo za infrastrukturne projekte. Naloga ekonomskega morilca je tukaj, da pretera ocene, kaj bojo te infrastrukturne investicije prinesle, se pravi, da bo, ne vem, obnova ali pa vzpostavitev električnega omrežja, zdaj pa, ne vem, 30 let, kar prinesla 8 ali pa 12 ali pa 15 odstotne stopne gospodarske rasti, pač take študije on pripravljal, kot opisuje v knjigi, ampak to je seveda bila prazna obljuba, ne, pač to se ni praktično nikjer na svetu zgodilo, zaradi česa so te države niso mogle enostavno odplačati svojega dolga in tako so jih ti monopol države, recimo temu svetovnega centra, začele skozi mednarodne inštitucije izsiljevati. Zdaj pa vi prodajte, odplačajte dolg ali pa mi zahtevamo, da liberalizirate nek trg, recimo trg avtomobilov. In če so liberalizirali trg avtomobilov, če to recimo storila Jugoslavija, njena zastava seveda ni bila konkurenčna nemškemu Volkswagenu ali pa ameriškemu Fordu, kar je pomenilo, da so države centra prevzele trg avtomobilov v tej državi in s tem pač to je merkantilistična politika, no, skratka, da se prevzema trge. Drug mehanizem, ki ga tudi Perkins opisuje, pa je, da so te države o tem, ko so izkoristile te možnosti za liberalizacijo svetovnega trga, pa postale vse bolj agresivne tudi v smislu
odplačajte dolg ali pa privatizirajte oziroma omogočite privatizacijo nekih naravnih virov. On opisuje ogromno primerov, kjer so bile države... Primer, ta je primer Saudske Arabije, ne? Najbolj tak, simptomatično. In on pravi, ne? Sedaj sem razumel, da primarni cilj ni takšen kot običajno. To se nanaša na te države, katere niso imeli nafte, ne? Ampak so imeli neke druge energetske, katere lahko vlagati v infrastrukturo. Ne? Šlo je to, da naprti te države dolgove, ki jih ne bo moglo odplačati. Za Saudsko Arabijo pa bilo v bistvu poiskati način, da bi velik delež petrodolarjev zagotovo se vrnil v ZDA. Ne? Saudska Arabija bi se med projektom zapletla, njeno gospodarstvo bilo čedalje bolj prepleteno z našim in od njega odvisno. In predvidoma bi postala bolj zahodnjaška, ter tako tudi bolj naklonjena našem sistemu in vanj vključena. Ne? Ja. In dejansko potem je prišlo do tega prepletanja, ne? Držav. Ne? In produkt tega je bil Bin Laden, kraljeva familija, ne? In rast fundamentalizma, katerega so tolerirali za voljo gospodarskih odnosov in črpanja. Ne? Tako je. V bistvu to je neka resnica globalizacije. No? Kolikor zdaj globalizacijo rožna to opisujejo, kot da gre tukaj za neko preplajanje kultur. Ne, mislim, tukaj v zadi je čist strikten ekonomski, ekonomski proces, ki v bistvu uživlja oziroma drži, je vzdrževal kapitalizem na neki dostojni stopni profitabilnosti tih 30 let po krizi leta 1970. Lahko samo nekaj vprašamo? Seveda, kar odprto. A lahko sprašujemo, kaj me... Ja, dejte, odprto dialoško je. Ja. Mene pa zanima, so zdaj ti ekonomski morilci tudi v Sloveniji, pa kam s tem demokratičnim socializmom lahko pridemo? Demokratični socializem bomo na konc, bomo dali en pogled, ampak tole, če so po Sloveniji, to pa dejmo... Glede vode, ne? Bravo, gremo kar v ta. Ja, v bistvu Evropska unija, tukaj bi lahko rekel, da je odnos med centrom in periferijo podvojen. Ne? Če imamo na globalni ravni nek center pa neko periferijo, center je seveda pač v Evropi, v ZDA, Japonskem, periferija je praktično trenutno še vse ostalo, razen Briksov, ki se počas uspenjajo. Imamo v Evropi v bistvu to podvojeno, ker tukaj imamo pa center je nekje v Nemčiji, Finska, Nizozemska, te države pač stare 12-tirice, med tem, ko periferija so države, ki so vstopile po letu 1980, najprej so bile to Portugalska, Španija, Grčija, leta 2004 se je zgodila še ta velika širitev. In v bistvu, kar se tukaj dogaja, je podobno neka kolonialna strategija no, tih velikih držav, ker recimo, če ste pozorno spremljali, se danes pogosto predstavlja Nemčijo kot nek model ali pa motor, model evropske države, ki je uspešen in pa Nemčijo kot motor ekonomskega in političnega razvoja. Ampak Nemčija je imela pred širitvijo leta 2004 ogromne težave z gospodarsko rastjo. Ona je bila takrat od leta 1995 do 2004 imela gospodarsko rast približno 1 do 1,2% na leto, kar je praktično stagnacija gospodarstva. In kljub temu, da so vse vlade nižale stroške delovne sile, da plače niso zrasle od leta 90, da se je priključila zraven tudi vzhodna Nemčija, kratko pred tem se v bistvu ne rast in ne profiti v Nemčiji niso izboljšali. Zdaj z vključitvijo novih držav v Evropsko unijo je pa v bistvu prišlo do neke oblike podrejenega vključevanja. Ne? Se pravi, zdaj se je vključila neka periferija, ki je mogla odpreti svoje trge, ki se je mogla odreči svojim monetarnim in fiskalnim pristojnostim in zdaj te države jasno niso konkurenčne stari 12-tirici. Se pravi, Grčija ima danes probleme tako z dolgom, kot tudi z gospodarstvom nasploh, prav zaradi tega, ker se je pridružila Evropski uniji in ker se je izbrala pač nek napačen ekonomski model takrat, ko je to storila. Čeprej Grčija ni imela nekih težav z zunanjim dolgom in če ni imela, v bistvu tudi pred letom 2000 ni imela, oziroma pred mislim, da je 2002 ona sprejela evro, do takrat ni imela težav z trgovinsko bilanco. Je bila praktično izravnana njena trgovinska bilanca. Od takrat naprej, ko se je odrekla monetarnim mehanizmom in ni več mogla braniti svoje domače industrije, jo je pač Nemčka povozila, grška država in grško gospodarstvo se je vse bolj zadolževalo, da bi nekak držalo korak in zdaj pač smo, kjer smo. In Slovenija je v bistvu v podobni situaciji. No. Imamo pa
mislim, da je ključen problem pač z našimi političnimi in ekonomskimi elitami, ki to mislim, da celo vejo, ampak nekako si ne upajo narediti tega koraka, da bi postali skeptični do teh procesov oziroma si ne upajo tega kakšnega izstopa ali kaj tazga. In apropo temu, ne, dejansko Nemčija ima 60% seveda tega v Evropi, ne? Ja. Južni, ne? Predvsem. Ne? Ja. In dejansko gre za kolonistični odnos. Ne? Pa apropo vode, ne? Dejansko poskusi ekonomskih morilcev ne, so bili že ob osamosvojitvi. Če se spomnite, Goldman Sachs dejansko probo svojim načrtom, ki je pripravil ga za vzhodno Evropo, gleda tudi v Slovenijo, ne? Kako bi pretransformirali socialistično gospodarstvo v tržno ekonomsko gospodarstvo. Ne, takrat so to na srečo naši zaustavili, ne? Na srečo, ne vem, če so imeli pamet ali bilo več sreče. Ne? Ampak dejansko, ne, zdaj se do energetskih virov, predvsem do vode, poskušajo pa dokopati velike korporacije, predvsem Nestle, pa francoska korporacija, ne, za katerimi pa dejansko stoji skozi politiko Evropske unije. Ne, tukaj ne bi šlo za prodajo vodnih virov, ampak bolj za dolgoročne najeme. Ne, ampak iz izkušenj, kot vemo, v Indiji, pa v Aziji, pa v Latinski Ameriki, ne, je to ne vrejno storija. Ne, zato, ker dejansko prideš do tega, končni fazi ti cena vode zraste, piješ bolj nekvalitetno vodo, a oni vodo pa uporabljajo dejansko za proizvajanje sladkih pijač, pri katerih imajo večji profit. Ne. Ne, in dejansko ti prideš bolj na tist, ki imajo v Mehiki po Kolumbiji, da je Coca-Cola bolj dostopna kot voda, pa da cena Coca-Cola nižja kot steklenice vode. Ne. To je ta v bistvu diskurs. Ne. Ampak ta diskurs okoli vode se dotika tistega, čemer je Naomi Klein govorila, ko je spisala knjigo o doktrina šoka ali o sponučujočega kapitalizma. Ne? Dejansko gre, da se nekako, mislim, gre za to, da je pokazala, ne, kako je z neoliberalno politiko, ki se je začela v Latinski Ameriki, ne, na nekem ameriškem poligonu, ne, začela se preobračati v celom svetu. Ne? In v tem smislu se Perkinsova knjiga, pa knjiga Naomi Klein zelo dopolnjujeta. Če govorimo o Latinski Ameriki v 60-ih, 70-ih leta, 80-ih leta, ne, Chile, Uruguay, Paraguay, Argentina, ne, šlo za podobne modele. Ne, dejansko šlo za gospodarsko-politični eksperiment, kako fridemsko politiko, ekonomsko politiko speljati v eno državo. Ne. Danes to poznamo vsi kot neoliberalni kapitalizem, vsem tem govorimo zelo pavšalno. Vsi rečemo, da to neoliberalni kapitalizem. Ne. A kaj mi to v bistvu malo fašizem? Seveda je, ima elemente, ne? Definitivno. Ne? Mene zanima, kako ti vidiš to doktrino šoka, ki se začela upeljavati, tudi potem skozi, ne samo v Latinske Amerike, ampak kako se je izvažala v cel svet. Kako so ekonomisti dejansko začeli samo idejo, ne, izvažati vse in ne prilagajati določenim gospodarstvom. Ne? Tako bi rekel, no, v bistvu del sveta so prepričali, predvsem te razvite države, ki so se dolgo soočali s krizo tega povojnega socialnega kapitalizma, recimo ZDA, Velika Britanija, oni so tam demokratično pač po 10 letih krize in neuspehov starih kenezijanskih politik pač sprejeli in izvolili Reagana pa Margaret Thatcher, ki sta začela napad na organizirano delavstvo in pa uvajati neke privatizacije, deregulacije, liberalizacije, sikanje socialnih pravic, srezal javni sektor in tako naprej. Sicer ima s tem uspel pač spodbuditi gospodarsko rast, ampak na stroške večinskega prebivalstva. V preostalem svetu je pa zadeva malo bolj dvoumna. V Evropi bi recimo se ta neoliberalizem, bi rekel, da se uvaja pod krinko evropskih integracij. Ne? Tukaj, kar se skriva za Evropsko unijo, je prav ta tendenca, evropske elite so prepričane, da sta Amerika in Velika Britanija bolj gospodarsko uspešni zaradi tega, ker sta uspele završiti svoj povojni socialni model, medtem ko ga celinska Evropa ni. In zdaj, kar mi delamo s tem, ko predajamo pristojnosti Evropski uniji, je to, da jim predajamo, da države predajajo svoje suverene pristojnosti nad proračunsko in denarno politiko, zato da dobivajo nazaj diktate, kako, ne vem, liberalizirati trge, kako privatizirati, kako, ne vem, skrčiti socialne pravice, oziroma pač to se v malo lepše fraze zavija, no, pač tukaj se govori o fleksibilizaciji trga delovne sile,
pa v vitki državi, pa tako naprej. Ampak to so tipični neoliberalni mehanizmi, s katerimi se pač spodjeda to povojno socialno državo. In to je neoliberalizem v čisti obliki, kar dobivamo iz Bruslja. Recimo v teh državah tretjega sveta, v Latinski Ameriki, v Bližnjem vzhodu, s tem šimer se ukvarjata Perkins in pa Kleinova. Tukaj pa dejansko ne eno, ne drugo ni funkcioniralo, ampak je bilo to izvedeno strani tujih sil in to skrajno nasilno. Ne vem, Kleinova, mogoče najbolj znan latinsko-ameriški primer je Čile. S Pinochetom. Tam je bil pred njim demokratično izvoljen socialistični predsednik Salvador Allende. On je peljal nek socialistični program, povezal se je s takratnim vzhodnim blokom in oni so začeli zganjati paniko. Opozicija, da on ustvarja drugo Kubo, da to bo zdaj neka avtarkična pa totalitarna sovjetska republika, čeprav on je peljal čist neke demokratične reforme. In ko so oni naredili paniko in so dobili tudi pomoč izdatno stranicije, so izvedli državni udar, postavili Pinocheja, ki je pa uvedel s terorijem nek neoliberalizem v čisti obliki. On je totalno zliberaliziral trge, vse praktično privatiziral in Čile se še danes v Latinski Ameriki je to država z največjo dohodkovno neenakostjo med delom in kapitalom. Tako da, mogoče to. Ja, zanima, kako gledaš, v bistvu, ali zdaj sem poslušal neko debato ekonomistov, mislim, da je bil Kešeljevič, pa mislim, Franček Drenovec, še en ekonomist, se moram spomniti, da deluje večinoma v severnih državah, norveški in finski. In on je rekel, postavljal je tezo, čisto tako je rekel, da pa mi v Sloveniji nimamo neoliberalne politike, ne v ekonomiji, ne kot politiki tako. A se tebi to zdi, da ta teza drži? Glede na to, on je izhajal iz tega, da pač delež podjetje še vedno v državni lasti takšen, da to ne dopušča, da pač govorimo. Kljub privatizaciji, kljub poskusom deregulizacije trga, kljub fleksibilizaciji delovne sile, kljub tanjšenju države. Ne? Jaz bi rekel, da neoliberalno politiko imamo in sicer smo jo dobili vsaj v treh momentih. Prvi moment, ki si ga že omenil, je bil takoj po osamosvojitvi. Takrat je prišel do nas zelo glasni Jeffrey Sachs, ki je svetoval takratni, mislim, da je bila Demosova vlada, razprodajo podaritev predružbenega premoženja prek certifikatov prebivalstvu. Ampak to so v bistvu pa naši ekonomisti z Menzingerjem na čelu uspeli saj deloma diskreditirati, ker Menzinger je rekel, da to je samo prevara. Ne? Mislim, pač, če bi delavci dobili certifikate, sploh v teh kriznih časih, ki so bili, bi bila njihov interes ne certifikate obdržati, zato da bi ohranili pač podjetja, ampak certifikate čim prej pretvoriti v potrošno premoženje, se pravi čim prej jih prodati nekomu, zato da bodo dobili $10,000, okay, da bojo šli si kupiti štruco kruha pa pico. Tako da to je bil prvi moment, ki je bil delno uspešen. Ne? Mi smo še vseeno smo neko to fazo imeli in tudi skazali se je, da je Menzinger imel prav takrat. Prav pač premoženje, ki so ga delavci dobili v roke, se je več ali manj pretvorilo potrošno premoženje in skoncentriralo ali v pidovskih skladih ali pa v tem, kar danes pravimo, omrežja. Od takrat naprej je Slovenija v bistvu peljala neko dosledno socialno-demokratsko politiko pod vodstvom LDS-a, oni so v bistvu kopirali nemški povojni socialni model. To je bil model pač z dokaj obsežnim javnim sektorjem, z socialnimi mehanizmi in pa gospodarsko je temeljil na lahki izvozni industriji. V drug moment neoliberalizma smo dobili po letu 2004 z vključitvijo v evropske integracije. Takratna Janševa vlada je v bistvu premiso naše gospodarske politike preusmerila iz te lahke industrije v gradbeni sektor. Gradbeni sektor pa, kot vemo, je pa se napajal predvsem z kreditiranjem. Logika tega je pa bila podobno kot v Španiji, na Portugalskem, Irskem in v Grčiji,
da obstaja trg poceni kreditov, ki so bili dejansko takrat poceni, ker se jih je prodajalo po zelo ugodnih obrestnih merah, da bojo ti krediti neskončno, kako bi rekel, neskončno... Kaj rasli? Ne, da bodo skozi dosegljivi, no, da ne bo pač dostopni. Ja, dostopni. In potem so oni tudi pod, pod pritiskom vključitve v Evropsko unijo so deloma deregulirali bančni sektor, malo so zmanjšali predvidene kapitalske ustreznosti bank in tako naprej. Skratka, bankam so omogočili, da so se začele radikalno zadolževati v tujini, da bi napajala ta gradbeni sektor. Ja. In, te politike so dejansko 4 leta imele sadove, saj se spomnimo tega obdobja debelih krav med letom 2005 in 2008, ko je bila slovenska gospodarska rast 6-odstotna, ko je vladal velik optimizem, da bomo, če bo Slovenija tako nadaljevala, kmalo dohiteli pač te centralne države Evropske unije. Ne vem, gradbeni sektor, mislim, da se je povečal tako za 3-krat v tem obdobju. Ampak pač pokazal se je s krizo, da je bilo vse to zgrajeno na nekih poceni kreditih, ki pa ne morajo biti neskončno dostopni. In takrat se ni zlomila samo Španija, ki danes res trpi radikalne udarce zaradi tega. Zlomil se je tudi ta slovenski razvojni model, ki smo ga takrat uvedli. Tako da pol je Pahor, ki je prišel iz opet, pač z nekimi, recimo temu, socialdemokratskimi, ampak so že malo tendirali k liberalnimi. No, ukrepi skušal rešovati to krizo z državnimi intervencijami, z subvencijami, z dokapitalizacijo bank in tako naprej. Ampak je imel te momente, ki so ga nazadnje tudi popeljali z oblasti, se pravi, težno po fleksibilizaciji delovne sile, prek malega dela, težno po pokojninski reformi in pa kaj bi še tretji referendum. 3 referendumi so bili v glavnem takrat, ko je pol Pahor se mogel makniti, ampak vsi 3 so bili več. Ja, vsi 3 so bili več ali manj liberalni. In zdaj pač ta tretji krog neoliberalizma, ki ga jaz prepoznavam, je pa v bistvu drugi mandat Janše, kar smo pa videli zdaj. Ne. To pa gre predvsem za poskus prek rezov v javni sektor, prek radikalnih varčevalnih politik, ožiti ljudstvo za to, da bi poplačali te kredite, ki jih je pridelal v prejšnjem mandatu. No, in ta logika, neoliberalna logika, plus globalizacija, katero je Tony Negri z Michaelom Hartom opisal v svojem knjigu Imperij, knjigi Imperij, ravno nakazuje na to neko globalno sliko in nove vrste imperializacije, ne? Predvsem ekonomske, pa tudi potem politične. Ne? In ona dva sta nekako to časovnico postavila, v bistvu tisti agresivni, progresivni pristop z nastopom Ronalda Reagana, ki se delilo skozi ekonomsko-vojaško geopolitiko Georgea Busha. Ne? In ona sta rekla, ne, da dejansko gre pri tem za imperij, ki je v kumulativnem pogledu integracija sveta kot celote, predvsem v smislu gospodarske globalizacije in mitskih odlik prostotržnega kapitalizma, sami, ki sama po sebi predstavljata pravca imperij. Ne? In sta rekla, da nobena država na svetu se ne more opreti neustavljivi privlačnosti globalizacije. Ne? Da redki lahko obežijo strukturnem prilagajanju in pogojenostimi Svetovne banke, Mednarodnega denarnega sklada ali arbitraža Svetovne trgovinske organizacije. Ne? To so te 3 neke inštitucije, ne, ki so kompetentne ali ne, ampak dejansko so določali pravila gospodarske globalizacije. Ne. Zdaj mene zanima, ne, predvsem v tem smislu. Vemo, da je ta imperij nekako trajal tam do konca Sovjetske zveze oziroma do septembra 2001. Ne. Od takrat dejansko pa živimo v nekem obdobju, no, nekateri sistemski ekonomisti pravijo, da to končno obdobje tega zadnjega kapitalističnega cikla. In to je dejansko tisto, kar mi čutimo kot sistemsko krizo. Ne? Našim življenjem vladajo finančni ekonomski pretresi, prisotne so vojne, terorizem. Ne? Kaj se je zgodilo s tem imperijem, ki so gradile ZDA? Či se razpadlo oziroma kaj lahko pričakujemo s nastopom držav Brica, ne, katere so zdaj ojačale? Ne? Pa tudi s Kitajsko, katera prevzema neko pozicijo
v geopolitični igri sveta. Tako bi rekel, v bistvu mislim, da Antonio Negri tukaj malo prehteva. No? Šlo je za nek poskus vzpostavljanja imperija, ampak do tega, kar on opisuje, je prišlo samo deloma, ni se to še čisto realiziralo. Zdaj to drži, mislim, imperij, kot so ga skušali graditi, se je gradil skozi mednarodne inštitucije, vzpostavljene po drugi svetovni vojni, skozi OECD, skozi Svetovno banko, skozi IMF. In tako naprej, te inštitucije svoje čase niso bile to, kar so bile danes. Recimo, IMF je bil dejansko mednarodni monetarni sklad prva leta po drugi svetovni vojni, ki je svetoval državam v obnovi, kako naj one za neko kenezijansko socialdemokratsko politiko znova zaženejo popraševanje in s tem proizvodno in tako naprej. Svetovna banka je bila dejansko neka inštitucija, katere namen je bil prvotno pomoč državam v dekolonizacijskih procesih po drugi svetovni vojni, ampak kot tudi Perkins opiše v svoji knjigi, nekje v drugi polovici 60-ih je tukaj prišlo do preloma. Ne? Mislim, te inštitucije niso več delovale v tem prvotnem smislu, ampak so postale samo podaljšana roka ameriške in recimo kar celotne zahodne politike v nekih imperialističnih procesih. Tako da priča smo takrat nekom imperializmu, priča smo bili tudi predvsem, mislim, da po letu 1990 poskusu vzpostavitve nekega imperija, se pravi ne več globalnega sistema, ki bi ga poganjale ekonomske zakonitosti, ampak nekega globalnega sistema, ki bi bil politično obvladovan strani določenih institucij. Ampak tukaj ima mogoče bolj pravilno tezo Giovanni Arrighi, on je italijanski ekonomski zgodovinar, ki pravi, da je tukaj prišlo po letu 2001 do preloma, da v bistvu, če je imel Zahod prej agendo vzpostaviti nek ta politično obvladovan svetovni imperij, so se mu te ambicije podrle predvsem z vojnama v Iraku in Afganistanu, na eni strani, na drugi strani pa z vzponom Kitajske, ker on pač, ko so izvažali to ceni industrijo v tretje države, niso predvideli tega, da se lahko zgodi tukaj bumerang efekt, ne, da bodo pa zdaj te države BRICS s Kitajsko načelo prevzele svetovno ekonomsko pobudo. In Arrighi zato ugotavlja, da v bistvu smo v nekem prelomnem obdobju, da se je ekonomski center na eni strani že preselil na recimo tudi Kitajsko v narekovajih, se pravi v BRICS-e, medtem ko politična in pa vojaška premoč še zmer ostajata na Zahodu. In tukaj zdaj on pravi, da to so v bistvu nevarni časi, ki se ne dogajajo prvič v kapitalizmu. Če gremo brat Arrighi, on pokaže, da se to v kapitalizmu se taki prelomi dogajajo večkrat. Ne? On pravi, da so ciklični. Ja, da se je kapitalizem začel v severno-italijanskih mestnih državicah, pol si center preselil v Španijo, pol na Nizozemsko, pol v Veliko Britanijo in zdaj v ZDA in zdaj se seli na Kitajsko. Ampak prav, da ta obdobja, ta prelomna obdobja so skozi skrajno nevarna, ker tukaj so se povsod skoraj v zgodovini, kadar je prišlo do teh prelomov, je prišlo do vojn. Zdaj zadnja, če beremo skozi Arrighija, on razumi obe dve svetovni vojni kot eno svetovno vojno za svetovno prevlado. Se pravi, ko se je krhal ta britanski britanska dominacija v 19. stoletju je bil pol glaven fight med Nemčijo in pa ZDA z Veliko Britanijo, kdo bo zdaj prevzel pobudo v 20. stoletju in to je tudi, če beremo skozi to, ne, sprovedali pač to prvo svetovno vojno, v drugi so se Nemči pridružile še Italija in pa Japonska, ki so bile tudi neke države, ki so se zakasnilo modernizirale in so imele težnje po svetovnih hegemoniji. Zdaj, on pravi, da kar lahko pričakujemo zdaj iz tega, so nekako trije scenariji, če predpostavimo, da se bo kapitalizem nadaljeval. Lahko se enostavno center, tudi vojaški in politični presil pač v države BRICS-a, to je verjetno najbolj lagoden scenarij. Drug scenarij je, da mogoče Zahodu uspe pač pridobiti nazaj ekonomsko hegemonijo, ampak tukaj pravi, da ta ni več najbolj mogoč. Tretji scenarij pa je pač neko anarhično obdobje spopadov med državami. Ampak tukaj bi jaz mogoče dodal še en scenarij, ki ga je izpostavil Močnik, Rastko Močnik,
filozof, sociolog na ljubljanski filozofski fakulteti. On pa pravi, da v bistvu se to tudi produktivni časi za neka protisistemska gibanja. Da se lahko zdaj, ko se center iz zahoda sel ja, v neke druge države, se s tem tudi najbolj trdne kapitalske strukture tja selijo. Tukaj se bodo začele stvari mehčati, kar vidimo ne, zdaj s tem valom, protestniškim valom v Ameriki in v ZDA, pač, da se razmerja, družbena razmerja, ki so bile prej zabetonirana, se krhajo in da tukaj lahko pride do njega preobrata. Podobno, kot je prišlo leta 1789, ko je Francija zgubljala tekmo proti Britaniji tam do francoske revolucije, ki je pripeljala pač vse te politične svoboščine, ki jih danes uživamo, prav, da lahko če bomo seveda pač se borili za to, ne, da lahko pride do podobnega preobrata, pri čemer pač mi kot DPU ja, računamo na neko novo obliko demokratičnega socializma. Ok, skratka, ne, oh, v bistvu si že začel temo oporov, ne, antisistemskih gibanj, ne. Veliko ljudi, v bistvu, ne sem ljudi, ne, ampak tudi filozofi, sociologi, sistemski analitiki, ne, govorijo, da več ni kapitalizma, ne, ne, iz večjih nazorov. Ne. Eni pravijo, da ne živimo več v kapitalizmu, ampak da smo zdaj že prišli v eno obliko korporacije, ne, ki nam na neki sistemski ravni, ne, vlada, korporacije, svetovne inštitucije, posamezni držav, vlad, svetovne banke. Ne. Drugi pravijo, kapitalizma ni, zato ker kapitalizem bazira na inovacijah. Ne. Inovacije dejansko niso več v praksi, ne, jih nekaj upeljujemo v proizvodno. Ne. Ampak, vsi vemo, ne, da v bistvu tudi, če so inovacije, so zasebna intelektualna lastnina. Ne. In pravijo, ne, v bistvu, da vladavina korporacij je zgrajena kot neka velika mreža. Ne. Bank, korporacij, banki pa daljših vlaki presegajo te nacionalne interese, ampak zasledujejo na globalni ravni svoje partikularne interese. Ne. Gre za maksimiziranje čistega dobička. Peti sklep, njegov primer je bila Kolumbija, Ekvador. Ne, je izpostavil predvsem zaradi upora, ne, kateri se tam začel, ko se je zgodil. Ne. Izpostavil upor proti vladavini korporacij. Govorijo o socialisti, komunistih, ne, ki so se uprali. Govorijo o staroselcih in kmetih, ki so se uprali diktatu korporacij. Govorijo tudi o novih oblikah upora, ne, zapatistih. Ne, in mene se zanima, kako ti vidiš te oblike upora in kulture upora, ne, kot poskuse transformacije sistema, ne, na lokalni in na globalni ravni. A imajo potencial, ali res lahko pride do novega preloma? Ne? Ja, v bistvu tukaj mogoče, če se najprej obregnemo v to korporacijo. Ja. Tukaj bi jaz bolj sledil Michelu Issonu, on je pred kratkim je bila prevedena v slovenščino knjiga Čisti kapitalizem, kjer pravim, da če dosledno beremo Marksa, lahko ugotovimo, da to, s čimer se danes soočamo, ni neka nova oblika kapitalizma, ki bi ga na kakršen koli način presegala, ampak da v bistvu bi opažal v zgodovini tendenco tega, da se kapitalizem od svojih začetkov pomika vse bolj neki izčiščeni obliki, taki kot si jo je zamišljal Marks, ja, se pravi neki rudimentarni, globalen trg, popolnoma liberaliziran, vse večja monopolna moč, vse bolj koncentrirana družbena moč, tudi skozi to, ne, in prav, da tukaj ne gre za nobeno novost, ampak pač za res neko obliko čistega kapitalizma, kakršen je bil raj, ja, da postane. Kar se tiče uporov, tukaj pa mogoče bi tako rekel, no, tukaj so moje stališča malo kontradiktorna ali pa ne vem, mogoče malo staromodna. Če bi recimo šuč skozi tega Antonija Negrija, bi rekel, da obstajata dve vrsti uporov proti kapitalizmu, antimoderni in altermoderni. Zdaj kot altermoderne lahko beremo upore, ki se trudijo kapitalizem razumeti in ga presež. To so recimo upori za izgradnjo nekega, za v bistvu sprevrnitev kapitalizma v neke vrste socializma, ne, se pravi v sistem, kjer nam ne vlada več profitna logika, ampak kjer so
družbene produktivne sile podrejene zavestni volji prebivalstva. Na drugi strani so antimoderni upori, ti so pa na eni strani znotraj kapitalizma, lahko beremo fašizem, ki neke vrste vračanje v regresivno vračanje, ja, pač v neke stare strukture. Pa jaz bi v bistvu ti antimoderne tudi na nek način uvrstil del teh uporov, ki so se zgodili v Latinski Ameriki, se pravi del uporov, kjer so se neke plemenske skupnosti upirale kolonizaciji. To seveda je prav, da se upirajo, ampak hkratko mislim, no, da morajo, mislim, da če bi šli neko socialistično politiko tukaj dela, da bi njih mogel vključiti v našo družbo, ker jaz vseeno vidim, no, da kapitalizem je nek napreden sistem, ne vem, ki je človeštvu razkril neslutene preproduktivne zmožnosti, ne vem, zaradi česa smo danes vsi pismeni, ne vem, znamo abstraktno razmišljati, smo demistificirali svet in zato ne bi v bistvu tudi te plemenske skupnosti pa ostajajo na te neki, no, praravni, se pravi, pač svet in je čarovnija, večina jih je nepismenih, tako da na nek način podpiram v bistvu vključitev teh ljudi v moderne skupnosti, ja, sej, ampak mislim, da to ni nezdružljivo, no, da pač proper neka socialistična politika bi mogla ti ljudi vključiti, kot kad jih je vključil Čaveznik, se pravi, z vključevanjem v šole, z opismenjevanjem, z vzpostavljanjem možnosti, da ti ljudje dobijo zaposlitev, socialno pomoč, tako naprej. Je pa seveda treba obsoditi to, kar počnejo korporacije, ki pa ti ljudi preganjajo iz njihove zemlje in jih prepuščajo na milost in ne milost pač krutemu svetu, ki jih čakajo. Treba tudi poskrbeti za njihovo kulturo, ne, za ohranjanje njihove kulture. Ja. Ok. Tako, no, v bistvu te boje povezano. Ja, ja. Kaj pa misliš v Sloveniji, ne, kultura upora, ne? Kako deluje, na kateri ravni, ne, imamo na eni strani antikapitalistični blok, ne, imamo antifašiste, ne, imamo, ne vem, DPU, imamo mrežo za neposredno demokracijo, ne, imamo tudi neke druge skupnosti, na primer, katere niso v tem smislu levi pol opredeljene, ne, katere se zazemljajo tudi proti kapitalizmu, izkoriščanju te vrste globalizacije, neoliberalne globalizacije. Ja, jaz mislim, da se v Sloveniji rojiva neko, no, proper antifašistično gibanje skozi te proteste, da mislim, da smo res priča nekmu, ne vem, zaenkrat izbruhu nezadovoljstva, jeze po tem, kar se dogaja, ampak krat neki resni težni po ustvarjanju drugačnega sveta. In mislim pač, da tukaj prvič po OF spet dobiti neko družbeno silo, ki bo mogoče naredila nek preskok v post. Tako misliš, da ne gre zgolj za neke velike političnih sprememb, ampak da gre za neke globe strukturne spremembe, katere se bo zgodila v naši družbi? Ja, jaz mislim, da se bo prav zaradi tih procesov, ki smo zdaj opisali, da se je ekonomski center sil na svetovni vzhod, da Zahod zgubla primat, da se tukaj družbena razmerja krhajo, da se Evropska unija sesuva sama vase. Vse to kaže na to, da se bo v naslednjih, mislim, da bo zdaj v naslednjih, recimo 10 let, ali kaj tazga, ključnik za našo prihodnost, vsaj nekje srednjeročno prihodnost, in da tukaj je, se bodo zgodile spremembe, zdaj kakšne spremembe to bodo, je pa odvisno od našega delovanja. Zdaj, če pustimo tem elitam, da vladajo še naprej, se bomo verjetno pomikali proti Grčiji, se pravi nek vse bolj avtokratski liberalizem, vse večja brezposelnost, vse večja pač upostošenje, sikanje socialne države, zapiranje šol, vrtcev, bolnic. Če prepustimo pobudo nekim recimo temu nacionalističnim gibanjem, ki se tudi pojavljajo, je tam zelo vprašljivo, kam nas bo to pripeljalo, lahko da pride do neke blage reanimacije fašizma ali pa nacizma. Če pa uspe to gibanje zdaj vzpostaviti neko protisistemsko silo, pa mislim, da imamo zelo dobre možnosti, da skupaj s progresivnimi gibanji iz cele Evrope, recimo z grško Sirizo, z nemško Die Linke, francosko Front de Gauche, špansko združeno levico, ustvarimo drugačno, se pravi neko socialno Evropo ukrojeno po meri človeka. Zdaj, to ni več utopistični projekt, ampak je
dopisnika, katera je izvedljiva. Ne? Ja, mislim, da je danes izvedljiva. A pa smo za kaj razgled odozorili? Za... Recimo naša družba. Ja. Se mi zdi, da vse ni bih tako, kot recimo angliška, ali pa ameriška, ali pa nemška. Smo še zelo mlada država, zelo mlada nacija in mogoče rabimo samo enega lidera na levici. Mislim, na kateri tako razmišljajo. Pa jaz ne bi rekel. No? V bistvu zdaj, če koketiramo s konceptom neposredne demokracije, demokracije, bi rekel tako, da bi se mi še pred pol leta, ne vem, se mi bi zadeva zdela deloma neizvedljiva, ker bi rekel, ljudje niso za to. Ampak mislim, že zdaj samo to, koliko ljudi se je aktivirali, koliko ljudi se je angažirali, s kašno vnemo podpirajo to protestniško gibanje, izražajo želje po spremembah. Jaz mislim, da je to odlično izhodišče za vzpostavljanje nekih drugačnih oblik vladanja. Se pravi, če pogledamo zadnjo obdobje, ki je Janša vlada, tudi kar na 10% podpore javnosti, on bi še kar naprej. Se vidi, da tudi če prije do leve vlade, se bo isto dogajalo kar na zahodu. 10-15% podpore celotnega prebivalstva, pa še kar vlada. Ja, mislim, se to je ta scenarij, ki sem ga prvega omenil, nek avtokratski liberalizem. Se pravi, tukaj jaz ne bi govoril, da imamo levico in desnico, ampak imamo liberalce, ki so bodi si konzervativni v smislu SDS, ali pa so malo bolj kozmopolitski v smislu SD, pozitivna Slovenija. Se pravi, pač ne moramo izbirati ekonomske politike, lahko izbiramo to, a smo za istospolne poroke na eni strani, ali pa smo za to, da grejo ženske za šporget na drugi. Pač to je naša politična izbira, ki jo imamo med temi opcijami. Zdaj, te opcije ekonomske stabilnosti ne morejo zagotoviti, kar se je pokazalo v bistvu že v zadnjih dveh vladah. Kar sledi temu bo verjetno nek, če oni uspejo naprej nadaljevati svojo vladovino, bo verjetno nek italijanski scenarij. Ne? Tam se praktično vlade menjajo vsako leto. Pol na koncu bomo dobili nekega Montija, ki ga bodo postavile evropske inštitucije kot nekega velikega odrešitelja, ampak ta človek je v Italiji privatiziral vodo in zaradi tega na volitvah zbral manj kot 10%, se pravi ta čudežni deček, ki so ga slovenski mediji predpisovali kot zdravilo za našo krizo. Tako da mislim, da oni nimajo tukaj neke pametne rešitve, samo malo koketirajo, pač enkrat nominalno desna, enkrat nominalno leva vlada, enkrat tehnokratska. Malo se igrajo z nami, no? Ampak tukaj na ulicah se pa mislim, da vzpostavlja neka resna družbena sila, ki jih bo mogla nadigrati. Še nekaj, če se vrnemo nazaj k tej knjigi. Ne? Perkins je operativc, v bistvu. Čisti operativc. Ne razmišlja nič o tem, kako je do tega prišlo. Njemu je to ta sistem, čikaška šola pa to. Čist znamo, mislim, on je na tisti ravni, ko ste rekel, gremo na lep način, če pa ne, potem pa za njim obstajajo ni, ne vem, kako jih že imenuje v svoji knjigi. Šakali. Ja. Tako, to so pa tisti, ki pa pride bolj do, mislim, vlad, pa se silo, z vojaškimi metodami, z tajnimi to ni tako naprej. Samo ne ponuja pa nič. Ne, on pol, tako kot ste rekel, ponuja potem neko ruralno šolo v Latinski Ameriki, tiste kmete, ki so se uprli, pa bodo zdaj živeli, pa so prišli do vode, pa tako naprej. V tem je on nedodirano. Ne? Ne vem zdaj, ali je to, je šel po tej, je kaj upoštil, ne upoštil, ampak je kaj malo gledal po doktrini šoka, kako, v kaj se to gre, nič. A lahko to malo več pojasnite? Ta odnos med tem, ali je on ta, rekel, globi z roke gledal, ali je bil samo operativc in potem sprejel obrnice. Jaz bi rekel tako, da v bistvu, kolikor sta mi všeč, Naomi Klein pa John Perkins, imata oba dva isti problem. Ker oba dva v bistvu empirično opisujeta pač neka dogajanja, razumeta, kaj se je dogajalo, ampak nimata pa od zadnjega konceptualnega aparata, s čimer bi to zares pa tako razumela, v smislu, da bi pač videla procese, ki so za temi dogodki, ki jih opisujeta. Na koncu dneva, mislim tako, če potegnemo črto, kar nas lahko John Perkins nauči, je to, da se je to zgodilo zaradi nekega pohlepa, zaradi neke gonje za močjo in podobno pač Naomi Klein. No, in tukaj, mislim, zaradi te velike pomankljivosti, ne morata prav veliko povedati, kaj bi se dal drugače narediti. Zato mislim, da je danes ključno, da jim brat kritiko politične ekonomije,
ne vem, jaz predvsem pač se referiram tukaj na Marksa, ker mislim, da to, kar je on naredil v kapitalu, je eno izmed najboljših orodij za razumevanje kapitalizma, tudi danes. A recimo delo Ostromove o skupnih dobrinah, ki je dobila edina ženska, ki je dobila Nobelovo nagrado za ekonomijo, tukaj napada malo hitreje kot Marx? V bistvu ne poznam tega dela. Ok, prosim, to je prvi dialog, vprašanja, pa tudi pogovor, tako nasplošno, ne? V kjero smer bo šla po vašem mnenju Evropska unija potem? Mislim, da Evropska unija, tako kot je projekt na nekih finančnih in ekonomskih elit, in da strani nije kakšnih velikih sprememb ne moramo pričakovati. Mislim, sej, če bi jih hotel izvesti, bi jih že, ne. Zdaj Grčija strada, Španija strada, Portugalska strada. V vzhodni Evropi gre vse slabši, iz Latvije se je izselila že tretjina prebivalstva, ampak oni še kar ustrajajo. Mislim, da so te metode, ki jih uporabljajo, pravilne, da to je edina realnost, ki je mogoča in da ni nobenih alternativ. To je pač prav bruseljska elita. Tako da, tukaj jaz ne polagam kakšnih upov, da lahko pride do kakšnih sprememb. Sprememb lahko pride k večjemu od spodaj, se pravi, strani nekih progresivnih družbenih gibanj in strank, ki sem jih že prej naštel, da pritisnemo na to Evropsko unijo, da se jo spremeni. Ja, se končno pa je tudi danes Michael Roberts povedal. Ja. Veliko je odvisno od fiskalne politike, ne? Ta je pa predvsem odvisno od Nemčije. Ne? Kako bo stopila, če bo te regulacije uvedla, poenotila fiskalno politiko in dejansko bomo videli, če bo Evropska centralna banka in razvojna banka začele delovati v korist ljudi, ne pa korist bank. Ne. Seveda, če pogledamo, kaj dela Fed ameriški, ne, kako drži fiskalno politiko, ne, kako se štanca denar, ne, isto pa čez pol leta pride v Evropo. Ne. Ne, v bistvu, ista politika se vodi po celem svetu. Ne. Zdaj, novi poskusi so, da bi v Rusiji prvo zasebno centralno banko. Ne. Isto tako Kitajzem hoče usiliti. Ne. S tem dejansko spet hoče vzpostaviti nadzor. Ne. Ker tudi prej, ko se je Vanja Ridin govoril, ne, on je vedno rekel, ne, ko pride do finančnih špekulacij, ne, pride do vojne, ne, ne, in do spremembe cikla. Ne. Tako da na tej ravni, ne, se nahajamo v neke fazi agonije. Ne. Nihče točno ne ve, da bo se končal, ali bo še naslednje 10 agonija. Ne. In nonstop podaljšujemo. Ne. Zdaj, če pričakujemo, da nas bojo inštitucije od zgoraj nekako rešile in ponudile nove alternativne modele, težko. Ne. Na ravni Evropske unije lahko pride zgolj do močnejše integracije. Ne. S tem bi se vzpostavljali močnejši vzvodi za delovanje evropskih inštitucij. Ne. Ne samo fiskalne politike, ampak tudi nadzor, vključevanje in tako dalje. Seveda, mora priti tudi na politični ravni, ne, do neke spremembe. Ne. V Evropskem parlamentu, da se postavi vsaj dvodomni parlament, ki bi bile vse države lahko enakopravne članice tudi pri odločanju nadzornih komisijah in tako dalje. Ne. Tukaj, to so neki te osnovni modeli. Ne. Dejansko pa je v bistvu na nas, na aktivne državljane, nekako preloženo tisto breme, da moramo začeti od spodaj spreminjati svet. Ne. Zdaj vprašanje, ki ga John Holloway postavlja, tudi izkušnji Latinske Amerike, tisto, ne, ali bomo tokrat šli po klasični marksistični poti, da se bomo spreminjali svet s tem, da se borimo za oblast in da ko pridemo na oblast, bomo skupaj od spodaj in zgor pač spreminjali strukture, ne, ali bomo se tokrat borili brez boja za oblast. Ne. Skratka, ali bomo zgolj civilna družba, katera bo poskušala skozi politiko, ne po politiki, nekaj spremeniti. Ne. Zdaj, mene, gledaj, konec, če ni več vprašanj, bolj zanima neko tako stališče na pogled demokratičnega socializma, da bi se vrnil, ne, nekako zaključil s tem, ker to je neka alternativa, katera se poraja ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Nemčiji, na nek način v Grčiji, na nek način v Franciji. Ne. Posod se je nekako začelo oblikovati ta socialistični model, katerim pa ne temelji na nekih referentih marksizma, socializma, kot smo ga nekoč poznali. Ne. Gre za neko novo obliko, nove družbe v novem času. Zakaj je točno veliko? Ja, v bistvu, tako bi rekel, res nima veliko skupnega z temi preteklimi socializmi.
Gre predvsem za to, da ponovno premislimo, kako kapitalizem, ki temelji na profitni logiki, se pravi, pač vsak proizvajalec na trgu je siljen v to, da proizvaja profit, zato da ima denar za investicije in da ne izpade iz konkurenčnega boja. In to je pač temeljno gonilo kapitalizma, ki ga širi, mislim, ki ga vleče k širitvi, neskončni širitvi proizvodne in v bistvu tudi čist banalno rečeno, vzrok vsega tega, no, kar John Perkins pol v razvitem kapitalizmu opisuje, kaj se dogaja na globalni ravni. Ključno vprašanje je, kako si v bistvu te mehanizme podrediti. Mislim, Marx je recimo rekel, da si človeštvu na nek način vlada ta profitna logika kot neka nadnaravna sila. Tako kot kar nam je v predmodernih družbah vladala narava, nam zdaj pač vlada pač neka logika profita, na katero mi nimamo vpliva. Ne? Mislim, če se zdaj neko podjetje odloči, da bo, če recimo tako, vladajo nam trgi in trgi so vse bolj hierarhično organizirani in moč na trgih je vse bolj skoncentrirana v tem zloglasnem 1%, pod katerim protestiramo že od leta 2008. In to so praktično ljudje, ki se trenutno odločajo, ne, kam bodo šle investicije, kam bo šel kapital, kateri trgi se bodo odprli in na to praktično mi nimamo nobenih demokratičnih oblik pritiska, da bi jih mi prisilili, da bojo pa nekaj drugega storili. Zdaj, če se oni odločijo, ne vem, bomo preselili recimo ljubljanske mlekarne na Kitajsko, pač delavci v ljubljanskih mlekarnah ne morejo veliko vplivati na to, sploh če je lastnik nekje deleč ali pa če je lastnik finančni kapital še toliko slabši. Zdaj vprašanje je pač, kako si podrediti te sile. Mislim, da je imel tukaj Marx oziroma da ima marksizem prav, da izhod iz tega je neke vrste planiranja, ampak to ne sme biti centralno planiranje, da ne bo spet prišlo do nekega odtojenega centra in pa politično razlaščene množice, ker pa nismo v bistvu nobenega preskoka naredili. Mislim, Sovjetska zveza v tem smislu, ki je imela to striktno centralno planiranje, je pač obdržala vse slabe stvari, ki jih prinašata. Mislim, nekateri kritiki celo trdijo, da je šlo za neko vrsto državnega kapitalizma, sem, da je pač tam partija nastopala kot kolektivni kapitalist. Zdaj vprašanje pa je, kako demokratizirati v bistvu te odločitve. In tukaj smo z mrežo za neposredno demokracijo dosti enotni, da rabimo začeti graditi na politični ravni pač neke oblike neposredne demokracije v smislu ljudske nezaupnice, krepitve referendumov, tako naprej. Na ekonomski ravni pa ponovno oživeti neke modele, ki so že funkcionirali, so upravljanje, samo upravljanje, danes imamo internet, pa računalniška omrežja, ki lahko tudi služijo kot neke vrste koordinacijski sistem za planiranje, za demokratično planiranje proizvodne, ne, kjer bo prišlo do direktne komunikacije med potrošniki, pa proizvajalci in tako naprej. In mislim, da danes imamo vse tehnološke zmožnosti, da naredimo neke vrste socializem, ampak ki bo demokratičen in zato v bistvu popolnoma drugačen od tistega, kar smo doživeli v 20. stoletju. Hvala. Ja. Prva zadeva. Ko tukaj govorimo o teh silah, ki so danes države, ne vodijo več politike, vodijo jo korporacije. In pa ustanove, ki so isto korporacije. Ko govorimo o privatni državni banki, FED je privatni glavno. To se pravi neumnost. To že vejo, kako deluje. Tukaj ni nobenih poskusov več treba. Kitajci držijo nekoliko to v roki za tisto svojo trdo politiko in probajo to bremzati pač na nek zdrav sistem. Ne? Ko nekdo pretirava, če res pretirava, gre precev. Vemo, to je bilo mleko, to je bilo onesnaževanje določeno in tako dalje. Pač, to je to. Pač probajo nekje voziti, nekje malo pod kontrolo. In dejansko se je pokazal kapitalizem izredno učinkovit, dokler je imel nad sabo nadzor. Liberalizacija je to poglobila, ker ves čas kapitalizem smatra, da so vsi viri neskončni. To je bistvo njihovo. Neskončna rast, neskončno denarja, neskončno vsega. Dobar, denar pustimo, ker denar je itak igra. To je politična igra, dajmo se biti jasno, denar ni nič drugega v ekonomiji.
In zdaj poglejmo, to se pravi, ker so pa zdaj prišli do tega, da zdaj počas držav zmanjkuje, da se ta globalizacija, ki je izselila proizvodno iz teh razvitih držav v nerazvite, ker so sicer ustvarjali čudovite profite, vendar pa te produkte večinsko bi radi prodajali v svojih državah, ker so največji dobički. Ampak tukaj ni več denarja. In to je recimo povzročilo, da se dejansko danes že razmišlja o tem, da bi določene proizvodnje pa vse mogoče selili nazaj. Tako. Ravno zaradi tega, ker prevelika brezposelnost pripelje zelo velike stroške za tiste, ki želijo vladati. Ljudje, ki imajo preveč časa, so nenadzorljivi. Potem, če hočeš, da so vsaj malo nadzorljivi, jim moraš dajati nek denar v obliki nečesa. Vseeno, so to javna dela, je to socialna pomoč ali karkoli. In to zopet koga stane? Stane te, ki proizvajajo, ker morajo odvajati davke. Se pravi, tukaj so vse malo zacikle. Potem pa tukaj še ena naslednja zadeva, da v vseh teh načrti, vseh teh, se pa ne upošteva še en zelo, za moje pojme, zelo pomemben objekt. In to je narava. Namreč, mi ljudje smo sam en trenutek na tem svetu. In narava vedno vse pogliha v ravnoteži. Uravnoteži z neuri, uravnoteži z vulkani, vemo, kaj pomeni, da čist malo je bruhal tam na Islandskem, pa vemo, kaj se je zgodilo. Nič se ne govori o tem, da je ta v Južnji Ameriki, ki je bruhal, kaj povzročil v Novo Zelandiji pa Avstraliji. Kakšni spade vseh dohodkov, po vsega so bili, ker niso mogli na avioni leteti. Pa se določene komunikacije so bile prekinjene. To se pravi, če mi mislimo, da bomo s tem svojim ropanjem narave in oziroma teh verov, ki jih mi pač iz narave jemljamo, šli v neskončnost, kar je teoretično po tem sistemu, bo pač prišlo do upora. Zakaj? Ustvarjamo neravnotežje, narava bo pa to uravnotežje. To je vse. Samo kako bo uravnotežje, nam pa ne bo všeč. Nam že zdaj nikam, sam malo uravnotežuje. Vemo, oceani so se segreli za pol stopinje. Pa pravi, sej se ni temperatura, lejte, sej mi imamo zimo tako, ki že dolgo nismo imeli. Ja, pa mi vemo, zakaj imamo tako zimo. Pojmo. Mogoče ravno zato, ker je zaradi te pol stopinje bistveno večje izhlapevanje na oceanu. In če gledate, zdaj le dobivamo stalno fronte, ena za drugo, vmes en dan sonca. Tazga vremena še nismo imeli. Pa glede na te zadeve se računa, da bo ta temperatura še rasla. In da to niti ne moramo ustaviti. Tako da, recimo, ne. In tukaj not v tem zadevi neposredna demokracija. Super, jaz sem tudi precej prebral že zdaj tega. Ampak zelo me spominja na to, kar smo že imeli. Samo, da pač tehnologija ni bila ustrezna, da nismo mogli, tako kot bi danes lahko prek elektronskih komunikacij stvar tako je reagiral in je bilo. Ta sistem ni bil tako neučinkovit. Dajmo pogledati, kaj se je takrat ustvarjalo. Celo danes vemo, Skandinavci so tipičen primer nekoga, ki pametno usklajuje lastnosti kapitalizma in idej, ki so se recimo pri nas pojavile. Zelo veliko so skupirali. In to zelo uspešno. Vemo, da so ena najbolj uspešnih držav. Še vedno imajo socialno politiko zelo močno. Bistveno močnejši kot drugi. Pa vendar niso v neki težki krizi. Raste. Oni imajo stabilno, to pa tako raste. Vse je, kakšna fabrika lahko pade v krizo. Pa je bil Volvo, pa vemo, da je malo trenutno. Nokia malo v krizi, pa tako naprej. Ampak kje je ta stvar? Skandinavci so razumeli eno stvar, veste? Jaz se vedno hecam prav. Oni so imeli 30 tisoč let naravne selekcije. Ko je bil problem, tisti, ki so stopili skupaj, so rešili problem. Tiske hoti vsak nekaj po svojega vzela zima. Krdo. In to danes še vedno razumejo. Ko se pojavi problem, ki je treba rešiti, stopijo skupaj in ga rešijo. Ni pomembno, kdo bo vodil. Ko bojo začeli delati, se bo izkazali, kdo je najboljši organizator, kdo je najboljši za to, kdo je najboljši za to. In stvar teče. Zdaj ste že prišli na področje kulturnih razlik.
Ne, ne bi jaz tega, to so bile recimo kulturne, ekonomske, vse je mešano. Že, ampak veste, Indijanci bodo problem reševali, drugi pristop bomo imeli, ne, Vaščani, drugska velika mesta, drugska velike države, drugska, ne. Američani ne bojo na isti način reševali probleme, kot ko bojo Islanci, ne, ki jih je 300 tisoč, ima drugo kulturo, so pa družbena kohezija deluje, ne. V Sloveniji tem stvarem malo drugače pristopamo, ne. Ne, ampak Luka, vidim, si se zapisal, izvolite. Ja, v bistvu tri nekak stvari ključne sem razbral iz vašega komentarja. Prva je ta, da kapitalizem ok deluje, če je reguliran. Tukaj bi v bistvu mi ugovor prav tem, da je bil po drugi svetovni vojni smo imeli neko obdobje reguliranega kapitalizma, ampak se je išel v stagflaciji. In to kaže, mislim, takrat je kapitalizem imel vse, kar si dan želimo. Imel je socialno državo, imel je javni sektor, bila je panožna regulacija, bili so sindikati inkorporirani noter, dogovorno je bilo, kakšni bodo delovni pogoji in tako naprej. Bila je polna zaposlenost, ampak na konc dneva si že... To je britanski model, dejansko, ne? Ja, v bistvu se je imela cela Zahodna Evropa, Velika Britanija, Amerika, so imele nek do leta 65, tudi 70, zelo, zelo podoben model, ampak takrat je lik zaradi tega, ker kapitalizem na dolgi rok v kakršnikoli obliki ni vzdržen zaradi te profitne motiviranosti, ker se mora skozi širiti, skozi iskati nove trge, pride pač do neke faze krize. Takrat se je kriza izkazala kot kriza stagnacije. Gospodarska rast je bila, ne vem, v 60-ih, po 5-procentna, ja, ne vem, v 50-ih celo več, je v 70-ih se začela pomikati proti ničli. In takrat je bila panika, ker podjetja so začela, da bi višala profite vse več delovcev odpuščati, začela se je večati brezposelnost, ki je iz 1% na konc 70-ih resmo. Ja, to je bilo 76-ga leta, ja, se je začela. Ja, si je že skočila, ne, na konc 70-ih tam v poprečju na nekih 6-7-8%, kar je bil takrat šok, ker ljudje prej niso bili tega navajeni dolgo časa. V bistvu države niso več imele mehanizmov, čeprav so uporabljale vse, kar jim danes očitamo, da ne uporabljajo. Ne? One so takrat imele ogromne javne investicije, subvencije podjetjem, močno monetarno politiko, ampak nič od tega ni mogel zaustaviti krize. Kriza se je samo zaostrovala, brezposelnost je počas večala, cene so rasle in to je spodbudilo to nezadovoljstvo, da so na konc delovski razredi izvolili Regana pa Tečerjevo. Zdaj, Skandinavija je res obdržala v največji meri pač ta socialni model, ker je imela tudi najboljš izdelanga in ker je imela tam tudi najmočnejše sindikate in pa najmočnejšo socialdemokratsko stranko, ki je te stvari držala. Ampak tudi Skandinavija je danes v bistvu začela, ne danes, ampak v 80-ih se začela, ja, z neko politiko liberalizacije. Oni so uvedeli sicer uspešno ta model flex security, se pravi, fleksibilnega, ampak fleksibilnega trga delovne sile, ampak ob zagotavljanju socialne varnosti. A to je prav beseda res, flexibility. Ja. Ampak to so lahko naredile, mislim, da zaradi tega, ker so del tega starega evropskega centra. Imajo jedro, ne, zdravo, ekonomsko, ne? Ja, ker imajo močno jedro, recimo H&M, švedska firma, ali pa IKEA, švedska firma, to so multinacionalke, ki imajo nafto, ja, ki poslujejo podobno kot ameriške, se pravi, v Švedsko se stika presežna vrednost iz celega sveta. Se, ko so vprašali tega direktorja H&M, kaj je njihova strategija za uspeh, je rekel, naša strategija je to, da mi nimamo doma praktično nobene produkcije, mi imamo tam dizajnerje, marketing, direktorje. S kreativna industrija. Ja. Mi imamo se, tam to... Kako prinese največje dobičke? To jim prinese, mislim, to, ampak pol so pa rekel, ostale stvari smo preselili tja, kjer mi lahko črpamo največje dobičke. Zdaj surovine pridobivamo v Latinski Ameriki pa v Afriki, proizvajamo v vzhodnji Evropi pa v Aziji in pol, če gremo slediti temu ciklu, ne, mislim, majca, bombaž stane, ne vem, 50 centov, izdelava stane 1 euro, na koncu pa v H&M-u pač prodajo za 10 evrov. In se pravi, pač 8 evrov ali pa še več te vrednosti ostane na Švedskem. Ampak to ni njihovo delo, to je delo njihove kolonialne politike. Mislim, tega, kar praktično... Dovolj se, to je zelo podrazumljeno, ampak eno malenkost. Prva zadeva. V teh 8 evrov, kot ste rekli, koliko je vredno dizajnerstvo, ker vemo, da je oblika prodaja produkte. To niste upoštevali. To je narejeno na Švedskem.
Ja, seveda, ja. Naslednja stvar je, da organizacija tega poslovanja in tako dalje, vemo, da, so, da to tudi prinese prvo profita in tako dalje. To se pravi, da ni res, da je to neka kolonialni profit, ki ga, ampak oni so šli samo v to, da so pač ta, tisto, kar je večja dodana vrednost, da so tisto oni obdržali. Naslednja stvar je, če bi dejansko pogledali neki, če so oni to, te stvari selili, bi imeli brezposobne ljudi, ki bi bili nezadovoljni, pa oni nimajo tega problema. Zakaj? Ker od tem 8 evrov dajo to, da lahko, ne, da lahko vsi ljudje lahko živijo. To se pravi, da je to bistvena razlika med konceptom. Ker probite reči, da je to isto, ni isto. Ne, mislim, te zadeve so no, dejansko pač je to ne vem, nek tipičen primer kolonializma. Mislim, se je tudi Anglija imela v 19. stoletju isti izgovor. Mi pridelujemo bombaž v Indiji po cenah, kakršne tam so, pri čemer so pač milijoni Indijcev stradali. V Manchesteru ga predelamo, pri čemer so spet stradali delavci in zdaj ta kapitalist ali kdorkoli je pa sposoben nekaj predelal take in take profite. Mislim, tukaj strategija je zelo podobna tisti, mislim, kapitalizem dobiva zelo podobno obliko tisti v 19. stoletju. Tako da mislim, ti, ta stara razmerja ne, med svetovnim centrom in periferijo pač zmer ostaja. Pač, vrednost proizvedena z rokami tistih na svetovnem jugu po vzhodu se pretiha pač nekam drugam. To gre za refederalizacijo, ja. Ne? Ja. Jaz ne bi rekel, mislim, da ta dizajner je pa naredil ne vem, toliko več dela, da si zdaj zasluži ne vem, 10-krat boljšo plačo, kakor delov, ki v Vietnamu, ne vem, ki dela, pa, ki izdeluje, ki šiva pač ti majice. Mislim, zakaj... Če ga ne, to ne bi imela ona dela. Ja, in obratno. Mislim, odvisna ste en od druge, tako zdaj je pač čist stvar političnih razmerij in ekonomskih razmerij moči, kakšen tako spogače bo kdo dobo. Boš dobo evro na dan, boš dobo 500 evrov na dan. Povoljnih razmerij, ne? Ja. V tem smislu, ne, dolar ni nujno enako vreden v Afriki ali po Ameriki. Ja. Še kakšen komentar, vprašanje? Jaz bi mogoče sam tudi repisiti nazaj, to se nanaša direktno, ker prej sam gospod na začetku začel, da kapitalizem trči na te osnovne omejitve virov in naravnih in človeških. Potem pa, se pravi, samo iz tega stališča je kjerakoli oblika kapitalizma nevzdržna, ker je trajnostno nesprejemljiva, ker temelji na temu, da je tako skandinavski kapitalizem kot kjerkoli drug, je še vedno v jedru, točno to, kar so pregovor govorili, mezna, presežna vrednost, profit, to je logika in temelji na rasti, na teh istih konceptih. Gre sem za vprašanje različne regulacije in kam se steka ti zdel malo redistribucije v socialno državo. Tako da, če se že nekdo sklicuje na naravne in na te vire, bi potem najmanj to pač zapričakovati, treba, da treba biti tukaj pošten, povedati, da kjerakoli oblika kapitalizma tukaj v osnovi skregana in zaradi tega to ni nobena ideologija več nasprotovati kapitalizmu, ampak v bistvu tudi naravni trajnostni koncept, to pa pomeni, da bi praktično mogli prijeti na neke, kar tudi okoljevarstveniki skupaj z naprednimi ekonomisti podarja neke oblike ničelne stacionarne trajnostne ekonomije. Ta pa danes ne more funkcionirati, ker imamo tudi na Švedski in Skandinaviji kljub večji še ohranjeni stopnji socialne države in tega, da imajo pač tam neke naravne vire, s katerim to zaenkrat združujejo. Gre za tipično izkoriščevalski sistem kraje presežne vrednosti, kar je v bistvu, če tako definiramo, samo z tega stališča, ker je nekdo bolj zaželen na trgu, je potem plačan več si ostali, ampak v vsakem primeru razen lastniku kapitala je, tudi če ni to 8 evro, 2, to so zdaj stvar dogovoru, ko so rekli, ampak še vedno, tudi če bi bil en cent, je še vedno kraja, kraja, ne? In to pa na tem temelji profit. Skratka, to je ena poanta, druga je pa to, da so te korporacije, dokler je v osnovi njihova logika, logika profita, bojo čist enako, zelo podobno obnaša skandinavska multikorporacija ali pa ameriška ali pa nekdo, ko ima tlej vzpostavo, tako da ne vidim bistvene razlike med tem, kar oni delajo, s tem, da mogoče pač nazaj prepeljajo nekaj tizga, da mogoče imajo oni več boljšo redistribucijo. No, tako nekaj nazaj. To malo začneš socialni sistem. Ampak gre pa, če smo že tako na naravo sklicujemo, ne vem, zakaj ne bi začeli tudi potem
na enakopravnosti vseh ljudi in tukaj je to globalni sistem in za mene čist vseeno se izkorišča na tak način, oziroma tu še mogoče še hujše, nekoga v tuji državi kot pa v lastni in potem za ceno tega, da v lastni državi še oni vzdržuje socialni standard, izvajajo točno to izkoriščanje v tujih državah. Ja, ki pa sploh ni zavarovanje zdravstvene, ne socialne. Tako, tam je pa pač politična moč šolovskega razreda še nižja in razumem, zakaj je bilo to skupaj spremljivo. Tem si perejo s tem, da imajo človekove pravice, ideologija človekove pravice uvaja, ne, in tako dalje. Svet je pa samo en in vsak, ki je državljan sveta, mora biti pač, da moramo obravnavati čisto enakopravno in je v tem smislu čisto vse, mislim, s izkoriščenega v tudi državi, kot domači. Samo lažje je to spet, tako da nimaš revolta v lastnih nacionalnih državah, dokaj še obstaja, ampak je ekonomski sistem globalni, se moramo pogovarjati tudi o globalnih rešitvah. Hvala vam, da ste prišli. Evo, uro pa pol smo lepo imeli lepega pogovora. Drugič nadaljujemo, ne? Ja. To je to. Hvala lepo še enkrat. Ja, hvala.